szampionka. Tudi ti se pripravljaš. Tečemo, tako je sladki 6 ur, če boste več, ne bo mogoče, oziroma. Točni pa mogoče iti. Bravo. Ne, ne, hvala, ravno sem pojel, je vse urejeno. Ba je, si smot. 52, 3 leta mlajši od tebe. Bravo. Ajde. Daj. Nikoli še ni bilo toliko dežja. Ah, ne, ne, nikoli ni bilo. Očitno smo dobili celo porcijo dežja za zadnjih 7 let. Ampak kljub temu, vsa čas vseh tistih, ki še zdaj tečejo, vsem tistih, ki so prišli, pa so tekli tudi do zdaj, očitno bi pa kar nekaj še 6 ur teklo. Ne? In vsa čas tebi in tvoji familiji ste to naredili, ki delate ja, vsako leto. Tudi se nekako vsako leto trudimo, da nekako spravimo. Skupaj se to tudi 30 tekovalcev, so 30 tekovalcev, koliko nas je. Ne? Super! Bravo, Miro! Drži, drži! Evo, Brigita! Ne, Brigita, drži! Še malo, še malo! Bravo, bravo, to! Dejmo, dejmo, šov, šov, šov! Super! Bravo, Zajc! Drži, drži! Čist malje še! Bravo, Lojska, to! Še čist malo je! Dajmo, Roman, daj še malo. Da, špela, špela, dej, pa še enega pol. Bravo, dajmo. Dajmo, šampioni. Bravo, Nataša, to, to. Super, super, bravo. Za ljudstvo tekačev, kaj boš povedala? Da sem zelo, zelo zadovoljna glede na razmere, ko so to je bilo kar težko laufati. Lahko rečem zadnje 3 ure, zelo trde noge, tako da sem kar mogla se boriti za tole. Sem pa zadovoljna, dobrih 71 km, osebni rekord na 6 ur, ful zadovoljna. Zelo, super. Na začetku bi podpisal sem, da pridem do cilja danes. Dan pa prvi pa nisem pričakoval. Tudi. Pa po Vukovarju, ni bilo malo prekratko za regeneracijo? No ja, zelo prekratko. Tale danes mi čisto več tekva.
tako da sem prav vesel, da je konc zdaj, 4-5 mesecev nobenih tekam, samo da je konc. 6-urni dež, 6-urna moča, vso me zanijajo zelo snov. Med prst mi ne hvišno nobene porkerije. Super, super. Mal sem potekla, tako mimo občinstva, da ne so rekli, kar sam hodi. Ja, si malo zaglumila. Tako, malo treba zaglumiti. Drugače, ne vem, super mi je šlo, no, fajn. 44 krovov sem naredila, tukaj znese 46 km. Halo. Se je šlo boljše, kot sem predstavljal. Si pa tekel vseh 6 ur? Če že pridem, ponavadi sem malo bolj trmaste sorte. Kateri maraton je to, oziroma ultramaraton je letos to? Časma, Passatore, Logarska, naj bi bil četrti. Zdaj konc sezone in konc maratonu. Še Crikvenica maraton, jubilejni 50 in tole da leto za gosti. Ale se je prodilo v pritisku. Šampioni! Bravo! Thank you.